Priznam, tokrat sem kar užival. Tole se dogaja na poligonu odzad za parkom vojaške zgodovine v Pivki, avto je pa Ford Outlaw Raptor. Zdaj bo hitro skočil v pogled na znotraj, v srednji zaslon z glavnimi funkcijami pomoči pri terenski vožnji in pa seveda še zaslon pred voznikom. Ampak preprosto je voziti, ampak poslušaj zdaj tole. Mar ne, zvok zelo prepriča, mislim, res je nekaj posebnega. Ampak če se vrnem nazaj na tisto prikaz zaslona, tam se je nehitro videlo, da ima veliko pomoči za vožnjo po brezpotih. Zdaj gremo pa še malo dol, po malo bolj strmem klancu navzdol. In dejansko vse, kar je bilo treba narediti, je bilo nastaviti način samodejne vožnje, reči, s kakšno hitrostjo bi želel, da se avto giblje dol, in to je v bistvu bilo vse. Avto je držal to hitrost in voznik pa je samo obračal volan. Preprosto, da bolj preprosto ne more biti. In da to pravim, da ta avto, čeprav je velik, na nek način moški avto lahko vozi vsak, tudi otrok, če ne bi bilo to protizakonito, ker nima izpita, ampak vseeno, to je to. In še nekaj bi rad omenil, imel sem že enega rangerja pred kratkim na testu in takrat se mi nisem imel dobro čutek pri bočnem nagibu, ko sem se vozil. Tukaj teh težav nisem imel, res ne, pa čeprav je v nekem trenutku, zdaj se bo pokazala slika, na kateri se vidi naklon 20 stopinj, bočni, pa je bil še celo kakšno stopinjo več, ampak nikakršnih težav, res, pelali smo se. No in na koncu pa še tist pika na i.